Predvsem pa domoljuba in človeka velikega srca, Rudolfa Maistra. Spoštovani visoki gostje, spoštovane obiskovalke in obiskovalci. Na predvečer praznika enega naših največjih rojakov v Sloveniji bomo spet podelili priznanja društev Rudolfa Maistra zaslužnim za razvoj tako Maistrove misli, kot tudi razvoj naše domovine. Kamnik je seveda še posebno ponosen na svojega rojaka, ki nam je priboril ozemlje, ki bi bilo danes nepredstavljivo, če bi bilo v tujih rokah. Kajti Slovencem, čeprav pravijo, da nam manjka narodove zavesti, vseeno ne bi bilo kar tako, če bi izgubili tisti velik del ozemlja, ki ga danes imamo, meja pa bi bila lahko tudi kje drugje. Spoštovani gostje, prisrčno dobrodošli v Kamniku, upam, da se boste tukaj med nami dobro počutili. Nocoj ni levih, ni desnih, ni belih, ni rdečih. Nocoj smo slovenski domoljubi, ki častimo našega junaka, generala Rudolfa Maistra. Lep večer. Hvala za vodne besede in lepe misli. Sedaj pa na obrvavljenju zvišnjega slavnostnega govornika, predsednika Zveze društva General Maister, magistra Milana Dobrenčiča. Letos praznujemo 21. obletnico slovenske samostojnosti. Ko smo si po mnogih stoletjih pridobili svojo nacionalno državo in pretrgali spone podrejenosti. Da smo to dosegli, je bilo potrebno uporabiti lastnosti in dejanja Rudolfa Maistra. Kljub njegovi neprecenljivi sporočilnosti je bil v obeh podporih mnogokrat zapostavljen. Danes pa imamo svojo samostojno državo, Slovenijo. Ob tem pa se vse premalo zavedamo, koliko poguma in neustrašenost je bilo potrebno leta 18, leta 41 in leta 91, da smo si jo zares izbojevali. Danes potrebujemo pogum, razum in odločnost, samozavest, da bomo to našo državo zavarovali in poskrbeli za to, da se razvija dalje, da ne bomo nenehno tarnali in jokali, da nam je hudo, da se izgubljamo in da je kriza. Nikoli več v prihodnosti naj ne bo krize, v kateri bi morali dokazovati, kaj je naša država. Vse so nam to storili in izborili naši majstrovi borci, partizani in borci za osamosvojitev Slovenije leta 91. Na nas, na vas in nam mladih je, da ohranimo, kar so ti naši narodnjaki izborili in da varujemo za prihodnost to našo domovino, to našo državo in da jo razvito, ustvarjalno, dostojno in verodostojno ohranjamo za naše potomce, po vzoru generala Rudolfa Maistra in njegovih borcev. Uspeli bomo, če bomo sledili te vrednote, kot so odločnost, pogum in domoljubje. To so naša vodila in naj nam ostanejo pokazatelji naše poti v prihodnost. Naj ostanejo pomembna vodila tudi vam, članom društva General Maistra in vam, domačinom Kamničanom. V zgodovinskem spominu nam bo ostala zmaga prve slovenske vojske in prvega slovenskega generala Rudolfa Maistra. Pregnal je tujo vojsko iz Maribora in slovenske Štajerske. Z vojaško zasedbo tega dela slovenske zemlje, ki jo je zakoličil že Škof Slomšek, med novo nastalima državama Avstrijo in Kraljevino Jugoslavije, katere del je bila tudi Slovenija, je bil zavarovan ta del državne meje.
Toda po sklepu mirovne konference se je odvijal na Koroškem plebiscit, s katerim smo izgubili skoraj celotno Koroško, ker je bila v zgodovini, ki je bila v zgodovini slovenskega naroda naša zibanka. Zaman so bile žrtve majstrove in blagaje v vojske na Koroškem. Zamojen je bil pravi trenutek, pravi čas, v katerem so bi si pridobili tudi vojaško pravico do zasedbe Koroške. To napako gre pripisati predvsem narodnemu svetu v Ljubljani, ki je uviral delovanje majstrove vojske na Koroškem. General majster je budno spremljal stanje in razvoj dogodkov v Prekmurju. Imel je svoje vojake v Radgoni, ki so podbijali napade avstrijske vojske. Imel je tudi svoje sodelavce v Ljutomeru in v Prekmurju. Prekmurju pa je bila organizirana in natančno koordinirana prekmurska legija, ki je štela okrog 400 vojakov in se je pripravljala za napad v Ljutomeru. Toda mirovna konferenca v Parizu je odločila, da se Prekmurje priključi Jugoslaviji, s čemer so znatno prispevali majstrovi vojaški eksperti, dr. Slivič, dr. Kovačič in dr. Žorga. Zato vojaška zasedba ni bila potrebna. Člani društev generala majstra in Franja Magaja smo se odločili, da vsako leto proslavimo dan generala majstra, ki je sicer proglašen kot državni praznik, vendar se je država odločila, da organizira proslavo le vsako četrto leto. Zvedovati se moramo po cerkvi, ki še ni izpustila nobenega cerkvenega praznika, zato tudi mi proslavljamo majstrov dan vsako leto. Letos bo to v Žalcu, skupaj z občino Žalec, lani je bila v Slovenski Bistrici in leto pred tem pa v Mariboru. Prehodno leto pa bi bila mogoče dobro, če bi bila v Kamniku. Letošnje slovesnosti so se začele z odkritjem spomenika generala majstra na Ptuju, odkud je izvira njegova družina. Proslave bodo še v večjih krajih v Sloveniji, zaključna slovesnost pa bo jutri 23. novembra v Žalcu, kjer bo slavnostni govornik dr. Danilo Türk ob direktnem televizijskem in radijskem prenosu. Danes pa praznujemo tu v Kamniku, v rojstnem kraju generala majstra. Današnji praznični dan bomo koristili tudi za to, da se zahvalimo našima najzaslužnjima članoma, gospodu Haramiji in gospodu Svetelu, ter srednji upravni administrativni šoli, ki so svojim dolgoletnim delovanjem dokazali, da sprejemajo zgled generala majstra, zaradi česar so še posebej delovali v potrjevanju domoljubja. Zato jim občina Kamnik in Zveza društev generala majster z velikim veseljem podeljujemo majstrovo priznanje. Pretekli teden sem obiskal nagrajenca majstrovega spominskega priznanja gospoda dr. Nikolaja Sadnikarja, ki živi in deluje v Kamniku že skoraj 100 let. Tako kot njegovega očeta, častnega občana Kamnika, tudi gospoda Sadnikarja skrbi, kako bomo ohranili in negovali spomin na rojaka Rudolfa Maistra in kaj bomo povedali o njem mladim rodovom. Hvaležem je vam vsem, ki se trudite za Maistrov muzej, oziroma Maistrov spominsko sobo, za katerega je tudi sam dal eksponate iz svoje muzejske zbirke. Tako kot on, se tudi jaz zahvaljujem vam vsem, ki se trudite, da bi imeli v Kamniku Maistrov spominsko sobo in verjamem, da boste to delo tudi dokončali. Mi vam bomo pri tem pomagali in če nas boste povabili, tudi pomagali pri odkritju. Tako kot Nikolaja Sadnikarja skrbi, kako bomo podajali zgodovinska dejstva mladim rodovom, smo na posvetu pri predsedniku republike dr. Danilo Türku z zaskrbljenostjo ugotavljali, da vedno bolj zamira slovenska domoljubna pesem. Skoraj povsem je zginila v vrtcih, šolah in v družini. Poznani muzikolog Mitja Gobec nas je na omenjenem posvetu upozoril, da bi vsem času od osamosvojitve ni bila napisana niti ena slovenska domoljubna pesem. To nas lahko močno zaskrbljuje. Še posebno, ker je tudi pouk materinščine nekoliko zapostavljen. Čeprav je materin jezik temeljnega pomena za prenos medsebojnih sporočil, sporazumevanja in sodelovanja.
Pouk materinščine mora potekati povezavi z motivi domoljubja, s čemer mislimo in čutimo predvsem navezanost na svoj domači kraj, na svojo deželo in ljudi, navezanost na lepoto in bogatstvo slovenske pokrajine, upoštevanje in spoštovanje pomembnih posameznikov in dogodkov, ki so omogočili ohranjanje slovenstva, spoštovanje in ohranjanje maternega jezika in kulturne dediščine, samo spoštovanje in spoštovanje sodržavljanov, odnos do naših izseljencev in do sosednjih narodov. Predolgo bi trajalo, če bi utemeljeval pomen posameznih področij čustvene navezanosti na domovino. Nekateri menijo, da je domovina tam, kjer je dobro. Dobro. Po starem latinskem reku ubi bene, ibi patria. Toda, a je temu res tako? Ali na domači kraj, na deželu, na ljudi, ki so te voljni vedno sprejeti, ni navezanosti, ni čustva? Te dni nas je narava ponovno opozorila, da je vse mogoče in da se moramo ravnati po njenih pravilih. Le nekaj dnev deževe je povzročilo, da so v Posočju in Podravju ostale mnoge družine brez domov. Domoljubje nam veleva, da nam preskočimo na pomoč, da si zopet uredijo minimalne pogoje za življenje. S sistemskimi rešitvami pa moramo delovati, da bomo v čim večjem sožitju z naravo. Akcija medsebojne pomoči je pokazala, da smo domoljubni. Vse smo zbrali veliko denarja in blaga, ki bodo olajšale težave prizadetih. Torej, v tem pogledu domoljubje je. Bolj pa sem skrbel na ugotovitvi gospoda Mitje Gobca, pa tudi pohodim po raznih preditvah, kjer se izvaja državna himna. Če je himna poklon domovini in njenim simbolom, potem je moral himno zapeti vsi prisotni. Danes nas je pelo mnogo. Pri nas pa se dogaja posebno, izpostavljamo proslavo v državnem zboru, kjer himno zapoje pop pevka ali pevec v solo izvedbi, ostali pa ne postojimo, da se himna podpoje. Naše mnenje je, da je treba himno zapeti družno, s premeljavi z instrumentalno glasbo ali pa tudi brez nje. Nikakor pa ne v solo izvedbi. Negujmo to navado Slovencev. Vse smo širom sveta poznani kot narod, ki rad poje v zbor. Izkoristimo priložnost, vsako priložnost, da izkažemo čast in spoštovanje svoje domovini, kar seveda velja tudi za izobešanje državnih zastav, ki jih vse preveč pogrešamo na počelih zasebnih hiš. Spoštovani domoljubi, spoštovani občani Kamnika, spoštovani gospod župan, zahvaljujem se vam za organizacijo proslave dneva generala Maistra, ter zdaj že tradicionalno podelitev Maistrovih priznanj. Kamnik je za svojim bogatim kulturnim in družbenim dogajanjem že od slovenskega prebojenja dokazal in pokazal, da neguje slovensko domoljubje, da je na to ponosen in da rad prizna dosežke svojih občanov in državljanov Republike Slovenije. To dokazuje tudi na današnji dogodek, ki smo ga namenili podelitvi Maistrovih priznanj. Še enkrat vam hvala ter v čast generala Maistra in njegovim borcem, v čast in slavo naših ljubljenih domovini Slovenije. Hvala vam.